Evo, jaz pa nisem več sama, temveč sem v eni fletni družbi. Namreč z mano je Aleš Črešnar iz ansambla Napev. Aleš, pozdravljen. Aleš, ti si sicer najstarejši član, ne, ansambla, ampak tudi najnovejši, če zdaj tako pogledam. Sicer jutri praznuje še eno leto, odkar si v tem ansamblu, čeprav, da ne bodo naši gledalci narobe razumeli, ti si glasbeno aktiven že zelo dolgo, ne? Tam koliko? 15 let? Ne, 25. Še več, 25. Še več, no. Še več, 25. Dobro, zdaj smo se malo izdala. Ja, ja, dobro, jaz moram povedati, no. Jaz moram povedati, kar pač vem, ne, ja, kar sem izvedla ravno prej. Tako da, Aleš, povej mi nekaj. Eno leto, jutri praznuješ, boš kako praznoval tako na kak poseben način, kaj jutri, te čaka? Jutri praznuje cel ansambl. Cel ansambl, ja, torej. In sicer smo rekli, da bomo ravno na ta dan fraj. In gremo z svojimi puncami v terme in tak naprej. Skratka, smo rekli, ta dan naj bo prost. O, to je pa lepo, ja. To je pa zelo lepo. Ampak ansambl Napev sicer obstaja dve leti, ne? Oziroma, ja, dve leti, ne? Ti si pač eno leto tu. Ampak vi ste dejansko zdaj posneli prvi video spot in tudi delate, oziroma delate na prvi zgoščenki. Zakaj pravzaprav ste čakali dve leti? Ja, mogoče bi to vprašanje bolj znali odgovoriti. Ampak dobro, ti si še vedno eno fanti, leto, ne? Dobro. Jaz sem zdaj eno leto. Ne? Ja. Nekako zadeve so se začele zdaj odvijati. Prvi video spot, jaz upam, da kmalo naslednji. Predvsem pa zdaj težko pričakovana tista prva zgoščenka. Upam, da ogleda luč sveta čim prej. Tako da jaz mislim, da vedno, vedno počasi bolj bo šlo k temu, da nekako prodajemo ven. No? Aha, imejte torej tudi v tujino, torej da bi... Tudi mogoče v tujino, ampak nasplošno, po celi Sloveniji. Nekak prepoznavnost po naših skladbah, po našem stilu. Ampak vaš stil je v bistvu tak, ne? Vi igrate recimo na porokah, na veselicah, torej na vem, kjerkoli pač, ne, kadarkoli pač vas najamejo, ne, ste pač pripravljeni, ampak ja. Vi igrate torej narodno zabavno, pa zabavno in tako. Tudi dalmatinsko. Kako tudi. Pa to, a bo tudi mogoče na zgoščenke kakšna dalmatinska, kakšna, ne? Ja, no, bo sigurno ena štirglasno petje, vokalno petje, brez inštrumentov, to se upam trditi. Zdaj, če bo pa še kaka dalmatinska, to bomo pa videli, kaj bo čas prinesel. To pa v tem, a pa sicer privatno, imaš ti recimo osebno, raje dalmatinsko, narodno zabavno ali zabavno? Pri meni je zelo težko se opredeliti. Rad imam narodno, rad imam tudi zabavno. Je pa res, da sodeč po mojem vokalu mi ležijo dalmatinske. No? Odziv publike, katera nekako spremlja na špilih nas ali pa pač na veselicah, si zaželijo dalmatinske iz moje strani, tako da pač ampak dobro, poskušamo. Pač to je fino, to je v bistvu dobro, ker imate pač širši spektar, ne? Ja. Predvsem zaradi kakšnih porok, ne? In tako, kaj podobnega. Ja. Velikrat si to sicer zaželijo, pa recimo, glede na to, da pač igrate vse povsod, me zanima, verjetno ne gre pa vedno čisto vse po načrtih, ne? Verjetno se kdaj pa kaj tazga zgodi, ko pa rečete, nisem tega hotel. Ampak, dobro, mogoče kakšna anekdota ravno zaradi tega, mogoče ravno zaradi tega, ne vem, se potem še nasmejete naslednjič na kakšnem takem podobnem ja. eventu, recimo. Vsak špil je, vsako igranje, tam, kjer igramo, je drugačno, ker so drugačni ljudje, drugače čutijo, seveda s tem tudi mi. Zgodijo se takšne in drugačne stvari, kot na primer smo že prišli na eno poroko in smo bili kar dva ansambla tam hkrati. Nismo vedeli, kdo bo pol igral, kdo ne bo igral. Kako ste se zmenili? No, to je dolga štorija, lahko zdaj pa res o tem debatirala. Ampak kako je bila fešta potem na koncu? Bila je fešta, ki smo jo potem odigrali mi. Mi smo jo odigrali, fantje sicer tistega drugega ansambla so šli domov. Imeli so se tudi oni lepo, aha. Dobili so seveda neko denarno nadomestilo in kako je pravzaprav prišlo, jaz pa tega ne razumem, kako je prišlo do tega, da kar pa ansambla potem pridete. Ja, se je zgodil. Starši po eni strani, že imam po drugi strani. To so pa borbe zdaj. In, ja, te zadeve. Super.
Ok, gremo pa še mal na te festivale. Ne? Ja. V bistvu fantje iz ansambla Na pev, takrat, ko tebe še ni bilo, so se udeležili torej, festivala, torej lansko leto. Ne? Ampak letos ste pa se tudi vsi skupaj udeležili, prav s to pesmijo. Zadnjič. Ste, ja. Ja. Zadnjič bom jokal nocoj. Tako, fantje so pred mano že bili na tem festivalu Graška gora. Tako. Zasedli lepo mesto. Prvo nagrado občinstva. Ja, zmagali so. Tako, ampak tudi zmagali ste, tudi letos ste bili odlični, srebrno. Tako, srebrno, drugo nagrado občinstva. Tako. Tako da stvari grejo, no. Jaz upam, da je v tisto pravo smer. Oh, jaz sem prepričana, da je v tisto pravo smer. Ampak zdaj pa greva še malo, glede na to, da sem pa midva tu zaradi video spota, zadnjič bom jokal nocoj. Zdaj jaz sem, recimo, ko sta videla prišla, sem jaz mislila, da je zadnjič bom jokal s teboj. Tudi nekje na internetu sem to prebrala. Zdaj, zakaj se to zdaj meša? To je stvar, to je pa zdaj vprašanje, ne? Zakaj s teboj, zakaj nocoj. Original je nocoj, no. Ja. Tako da... Ampak to je tudi ena taka lepa pesmica, lepo besedilo ima, je mogoče autobiografska. Mogoče tudi malo, zdaj strani avtorja mogoče. No. Napisal je naš najmlajši član, tako kot vsi ljudje, tudi on ima takšne in drugačne težave glede ljubezni. Jaz mislim, da je kar prišla iz njegovega srca. Ja, seveda, treba se izjokati, ne? Potem pa... Gremo naprej, tako o tem govori tudi ta skladbica. Mene pa še zanima ansambel Na pev. Okay. Zdaj, vi ste šli na ta festival, kako je recimo za naprej, kaj je s temi festivali? Imate v planu tudi še se kakšnega udeležiti, ker jih je pa kar nekaj recimo v narodno-zabavni glasbi. Imate kaj takšnega v mislih zdaj? Ja. Se kaj pogovarjate? Ja, se s fanti smo ravno ta prejšnji vikend rekli in segli v roke, da bomo delali naprej tudi na festivalih. Bilo je vprašanje, ali bi, ali ne bi, koliko je zdaj to pozitivno, negativno, ne bomo zdaj o tem. Jaz mislim, da je, iz moje strani. No, glede na to, da vam gre zelo dobro na festivalih, se mi zdi, da bi pa se lahko še kakšnega udeležili. Ja, zato mi pač delamo za ljudi in tudi na festivale se bomo sigurno udeležovali. Ja, seveda, pa to je tudi neka promocija, recimo, ne? Tudi, se strinjaš? Tudi, se. Res je. No, jaz moram priznati, Aleš, jaz sem ti že prej povedala, jaz sem pogledala tale video spot. Ja. Jaz pač sem rekla fest fantje, moram priznati. Videla sem tudi eno zelo mično gospodično. Kdo pa je ta mična gospodična, Aleš? To pa kar povej zdaj. Ne upam. Kako da nečej pa tu? Ja. Tam je kar prišla, mimo. Zreko, opala. Ta bo pa ta prava za video spot. No, ja, ampak ne, ta je tudi... Čista, resnična je pa to, da je to nekako moja življenjska sopotnica. Tako. In pač producent jo je Erporina notri zraven. Je rekel, ta pa bo ta prava, ta pa ta flet, ne? Ja. No, seveda, video spot je zelo lep. Zdaj, če ga še niste videli, ga morate zdaj pogledati. Aleš, te pa želim seveda en lep petkov večer. Bosta šla kam, imate že kaj v planu? Ja, še bomo šli, sigurno. Nekam sigurno, ne? Spak pa, ker jutr... Jutr smo fraj, ne? Ne, jutr gremo v terme, pazi. A ja, jutr greste v terme, seveda. V sauno, na bazen. Pa še ti praznuješ eno leto, ne? V glasovanja, v ansamblu Na pev. Jaz vam seveda vsem fantom želim veliko sreče, pa ja, dejte se udeležiti še kakšnega festivala, no? Mi bomo tule poročali, tako da pa navijali tudi za vas. Hvala lepa, bomo. Aleš? Uživajte. Srečno. Zdaj pa, ansambel Na pev in zadnjič bom jokal nocoj. Spet sem sam v postelji, ki hladna je. Iskreno ljubi me,
moje srce, a ne tebe si želi. Rad bi pozabil se i u njo zaljubil se, za tobom danes rikel ti, s Bogom te kle. Naj začutim.